Token se v bistvu uporablja za dve stvari. Najprej je to za aktivacijo projektov, torej neko določeno število začetnih tokenov mora prejeti projekt, da je sploh, da se vidi, da community podpira ta projekt, da je sploh validen, da začne zbirati neka sredstva. To je že neki prvi filter, ki odloči, pač, ali je to nek dober projekt ali ne. Torej, to je neka prva stopnička, ki jo mora vsak projekt preseči. Druga stvar, ki jo pa token dela, pa je ta, da v bistvu to je naš anti-fraud sistem. Torej, pogosto se dogaja v nekih dobrodelnih projektih, da dejansko ne veš, ali je ta projekt dejansko narejen za to, da bi zbiral pa pomagal nekomu, ali je narejen za to, da bo pa samo nekdo na hitro zaslužil. In mi to tako rešujemo, da potem, ko je neka kampanja zaključena, releasamo ta sredstva v dveh delih. Prvo je ta, da releasamo takoj 40%, potem pa morajo organizacije dokazati, na kak način so porabljali ta sredstva. In ko to dokažejo, ko pošljajo neke dokaze, potem community vota s pomočjo Cherrya tokena, ali je bilo to uporabljeno dobro ali ne. In če ne, če se ugotovi, da ta sredstva niso bila porabljena racionalno, teh prvih 40%, tistih ostanek 60% gre v emergency pool, ki pa jih imamo za neke naravne katastrofe, neke hitne zadeve. Če pa se ugotovi, da ja, da pa je bilo v redu uporabljeno, pa releasamo spet še njim ta sredstva. Teda, za ta dva use case je v bistvu naš token.